Sam bi rekel, da je bila zelo tekmo odrejena po zelo čudnih okoliščinah, ampak dobro. Merkur, konec koncev Merkur zasluženo slavil, kajti nismo se držali vseh dogovorov, ki smo se jih zmenili pred tekmo. Ovirali so nas naše poškodbe in bolezni ekipi. V drugem polčasu smo že nadoknadili zaostanek, ko smo zaigrali svojo pravo igro. To, da na koncu pač danes ni bil naš dan, nič za to, mi smo optimisti za naprej. To je šele prvi derbi, tako da čaka nas še veliko dela do konca državnega prvenstva in mednarodne lige in mi zremo z optimizmom naprej. Z vami že 7 tekem v mednarodni ženski košarkarski ligi. Ste novinci v tej ligi, dobro se držite. Kaj lahko rečete, če bi ocenili teh 7 krogov, kvaliteta lige, same vaše igre? Vem to, da smo novinci, smo z ligo zelo zadovoljni, kajti vidimo, da je to en preskok za naš klub. Tudi zadovoljni smo z igrami, ki jih prikazujemo. Vidi se, da smo neizkušeni, tudi vidi se, da smo ekipo sestavili pred sezono čisto na novo. Doma igramo malce bolje, v gosteh malce slabše. To so pač te izkušnje, ki jih moramo pridobiti. Ampak mi smo se v Kranjski Gori zastavili projekt 2 let in pričakujemo maksimum te naše ekipe v naslednji sezoni. Leto se v tej mednarodni ligi predvsem učimo, nabiramo izkušnje, rezultat, kega pomena pa bo naslednji.